Moja monografija odpira pot k odkrivanju zgodovinskih literarnih sledi dveh pokrajinskih književnosti. Štajerska in Prekmurje sta pokrajini z bogato zgodovino. Imata pesniško zapuščino, ki je bila doslej redko sistematično pregledana in raziskana. Zato je poglavitni namen knjige ponuditi celovit pregled starejšega pesništva na teh območjih, tako nabožnega kot posvetnega, in pokazati, kako se je pesništvo razvijalo v pokrajinskih jezikih in kako so pesmarice in pesniški kodi odzvanjali v širšem slovenskem kulturnem prostoru. Knjiga podaja pregledno klasifikacijo pesništva na Štajerskem in v Prekmurju glede na avtorje oziroma zapisovalce pesmi, njihovo stanovsko, jezikovno in versko pripadnost. Nato sledijo konkretne študije primerov, ki prinašajo analize najpomembnejših pesmaric in tudi tistih, ki do sedaj niso bile deležne posebne pozornosti, vendar so nam danes že prosto dostopne v digitalizirani obliki. Monografija izpostavi, da starejše pesništvo na Štajerskem in v Prekmurju v času nastanka ni bilo marginalno. Prav nasprotno, obstajajo pomembne pesniške tradicije, ki so v preteklosti oblikovale kulturno-jezikovne identitete regij. Pokaže, da so tudi večkrat spregledane nabožne pesmarice imele tako literarno kot kulturno vrednost, saj pesmi v njih niso bile zgolj del bogoslužja, ampak tudi del lokalnega kulturnega izraza. Monografija razkriva vezi med različnimi jezikovnimi tradicijami, konkretno slovenskimi, hrvaškimi, nemškimi, madžarskimi, kar odpira nova vprašanja o literarni zgodovini teh regij. Knjiga zapolnjuje pomembno vrzel v slovenski literarni zgodovini. Omogoča, da starejše pesništvo iz obrobnega slovenskega prostora postane del osrednjega literarno-zgodovinskega diskurza. Prispeva k razumevanju kulturne in jezikovne raznolikosti v Sloveniji ter zgodovinskega razvoja literarnih praks izven velikih urbanih centrov. Hkrati pa odpira možnosti za nadaljnje raziskave o regionalnih literarnih identitetah, prepletih med profanim in sekularnim ter vplivu pokrajinskih jezikov na kasnejše literarne tokove. Hvala lepa.